Marek Šindeljka. Utrujenost materiala. V sneg je padel nahrbtnik in za njim fant. Večer. Na obzorju si. Surov kos neba, izrezan v sivini. Vidi se sapa. Kovinska ograja se iskri od mraza. Iskri se tudi betonski zid. Za zidom vrsta stekel, šipe svetlobe, svetloba bloka. Fant hitro vstane. S kolen strese sneg. Čez kolut bodeče žice visi odeja z inventarno številko. Vse tukaj ima svojo številko, ga preblisne. Razgleda se, si oprta nahrbtnik. V nahrbtniku ima kapucar, milo, vžigalice, nož, ki ga je ukradel v jedilnici. V žepu skrbno zložen kos papirja, na njem ime mesta nekje na severu. Mora na sever. Tam nekje je brat. Najprej od vsega pa mora nekje stakniti telefon ali vsaj zemljevid. Ne, čisto najprej mora potegniti odejo z ograje, sicer ga bojo našli. Tudi zaradi mraza. Še nikoli ni doživel tako hudega. Potrebuje odejo, da ne bo zmrznil. Z ograje vleče odejo. Toda osti ograje se samo vedno globlje zadirajo v vlakna. Vse je zaman. Nekje v daljavi zalaja pes. Pred očmi se mu stemni. Pustil bo odejo. Teče proč. Izginja med drevesi. Opraskane roke. Nekje si je natrgal kožo. Dlan si briše ob sneg. Sesa rano. V notranjosti dlani utripa kri. Že vejo zanj? Odeja visi čez ograjo. Ozre se še za njo, vendar ni časa. Teče. Po glavi ga udrihajo veje. Krivenčaste razpoke grmov proti nebu. Drevesne veje, suhe od mraza. Lahko bi jih lomil. Topota po snegu. Noge ga spodnesejo, ampak takoj spet skoči po konci. Brcne v najbližje deblo in teče naprej. Sovraži ta drevesa. Koliko mesecev je bolščal vanje skozi zamrežena okna te hiše. Opazoval, kako jim odpada listje, kako spravljajo drevesne sokove pod zemljo, kako zmrzujejo. Ni poznal njihovih imen. Nikoli ni videl takih dreves. Polna so bila ptičev, ki jih je čez čas začel iz gole nemoči prav tako sovražiti. Teče po mrtvi travi, votla stebelca brez mleka. Tukaj ne živi nič. Tudi življenje v ljudeh je usahnilo. Pokvarilo se je od znotraj in odmrlo. Vse je prepojila apatija. Moral se je ustaviti, da je prišel do sape. Šele zdaj se mu je posvetilo, kakšen strah ga preveva. Kolena in roke so se mu tresle. Ozrl se je. V daljavi se je še videla hiša obdana z ograjo. Sijala je pod večernim nebom. Vsak hip se bo spustila tema. Začela se bo še ena noč v tisti hali z zrakom, osiromašenim od dihanja. Vzdihi iz nemirnih sanj. Videl je vse tiste samohotne trzljaje mišic, nehotene premike, rebra, štrleča iz telesa kot pri radiatorju. Nekdo objema odejo in buli v temo, nekdo spi. Telo se premika, diha, prejema hrano. Življenje v njem pa se je ustavilo. Tukaj ne živi nič. Razpoka v oblakih na obzorju se je zacelila. Nebo se je zlilo v enotno sivo maso, izgledalo je kot valovi. Pozabil je že, kako dolgo je na poti, koliko dni, mesecev ali morda let je minilo, odkar sta se odpravila na pot.
Nič ni hotel vedeti o tem. Imel je papir z naslovom: Mora na sever, mora najti brata. Spet se je pognal. Naenkrat se je spomnil, da je nekoč tekel. Nekoč je bil najboljši na vsej šoli. Tekač na dolge proge. Samo da niti šola in niti dežela, po kateri je tekel, ne obstajata več. Črte športnih prog, nasute snežno belim apnom, je odpihnil veter. Šolo je med bombardiranjem prepredla razpoka od kleti vse do strehe. Cela hiša se je s pokom razlomila in zgrmela na tla. V drugem nadstropju je v prazno štrlel umivalnik kemijskega laboratorija kot zob iz razgaljene dlesni. Osuplo je bulil ta umivalnik, nezmožen premika, dokler ga ni nekdo odpeljal stran, dol, v podzemlje. Strop kleti se je tresel, z njega se je usipal prah. Telo se bolj spominja. Spominja se bolj temeljito. Noge so se naslonile na zemljo. Tekmoval boš, je tedaj nekdo rekel. Tekmoval. Padel je v sneg, ampak takoj spet skočil po konci. Z nohti se je oprijel ostrega in nagubanega ljubja. Tekmoval boš, je tedaj rekel nekdo. Tekel je na vso moč. Dihanje mu je postopoma pognalo v tek celotno telo. Ledeni kisik se je kot šivanka zabodel v nos, se razvejil v pljučih, se s krvjo pretočil v stegna in na dlakti. Videl je svoje roke, kako se izstrelijo v ledeno mrzel zrak, kako padajo iz zornega polja. Ozrl se je. Nekje v daljavi pasji laješ. Odeja, ga je preblisnilo. So jo že našli. Gost se je prelomil. Začel se je nagibati. Navzdol je peljala cesta. Slišal je avto. Rdeče točke zadnjih žarometov med golimi vejami. Zadel je ob drevesno deblo, sklonil glavo, dihal, pogoltnil slino. Hitro se je razgledal vse smeri. Gost, cesta, gost, laješ. Izbral je cesto. Ni časa za premišljevanje. Tekel je po bregu navzdol. Nizko sklonjen se je prebijal skozi. Poganki dreves, hrbtne strani dlani, veje so ga bičale po rokah, vendar zaradi mraza ni čutil bolečine. Ograja. Povsod ograja je pomislil in utaknil prste v žičnate zanke. Ograja se je tresla, hreščala, ko se je obnjo opiral z nogami. Prsti so mu zmrzovali, kovina se je lepila na blazinice. Končno se je prekobalil na drugo stran. Spustil se je, ograja se je odbila kot vzmet. Zvok, kot če se raztrese zaboj žebljev. Pristal je v snegu. Hitro je vstal. Pognal se je. Pod čevlji mu je škripal sneg. Cesta je bila dlje, kot je mislil. Izgubil jo je izpred oči. Stal je na asfaltni površini. Drobne gole šibe, poganjajoče iz betonskih vrzeli, iz razpok. Na tleh sledi zasneženih gum. Privzdignjen rob, ovinki, nepravilnosti terena. Tekmovalna proga, si je rekel fant. Razgledal se je naokrog. V betonski zgradbi malo naprej je bila prižgana luč. Sekundo pozneje so to območje osvetlili žarometi na visokih stebrih. Fant se je stisnil v dve gubi, roke so instinktivno zletele navzgor, da bi zaščitile glavo. Ta luč je imela svojo težo. Čutil jo je v hrbtu. V predklonu je pretekel tekmovalno progo in zdrsnil med nizka drevesca na drugi strani. Veje so se podvojile. Halogenska svetilka je žgala leden zrak, plastila sence dreves, poudarjala vsak snežni kristal. Nekdo je stopil pred zgradbo in se zadrl v prostor.
Fant je zagledal samo silhueto, izrezano v svetlobi. Moški glas. Nekajkrat je zavpil neko besedo. Zaplata diha se je dvignila, obrnila v zraku kot zastava. Fant se je ulegel v sneg. Motor. Nekdo je prižgal motor. In še ena luč. Sijoč stožec. Fant je previdno privzdignil glavo. V sedlu štirikolesnika je stal moški. Stroj pod njim se je majal, ko je posnemal nepravilnosti terena, vendar je moški vse nihaje izenačeval le s koleni. Ustavil se je sredi tekmovalne proge in s pogledom preiskoval območje. Sneg je bil steptan. Terenske gume so na nekaterih mestih izorale zemljo. Ni imelo smisla iskati sledi. Moški se je počasi peljal mimo, luč je trgala iz teme cele drevesne krošnje. Zlato so sijale in se spet pogreznile v temo. Spet pogreznile v temo. Fant je ležal prilepljen na tla in se ni upal ganiti. Luč se je zapeljala nad njim. Vsaka vejica je postala os, neviden gredl. Od vsakega so se raztegovali naskok, se obračali z desne na levo kot urni kazalci. Fant je zaprl oči. Sij svetilke se je za trenutek pomudil nad njim. Fant je zaprl oči. Sij svetilke se je za trenutek pomudil nad njim. Potem pa je naglo potegnil sence kot vajeti na stran, v temo, v popoln nič. Zvok motorja se je končno oddaljil in čez nekaj trenutkov povsem utihnil. Nekje daleč je pod težkimi koraki škripal sneg. Nekje daleč so se zaloputnila vrata in ugasnili žarometi. Samo nekaj rdečih točk se je ohlajalo na črnem nebu. Predel se je potopil temo in popolno tišino. Na nebu so se iskrila tuja sozvezdja. Tukaj tudi zvezde zgledajo drugače, je pomislil fant.